Še malo pa bodo tudi pubeci zasedbe Liquid Gasoline vsaj tako popularni kot Miley Cyrus, recimo, ne? Juri in Maj sta z nami, lepo zdrav. Čau, čau. Bravo, še enkrat. Vidva sta torej polovica celotne zasedbe Liquid Gasoline. Dva sta vmes malo prišla. Kaj dela druga polovica po Mariboru v tem trenutku? Gverilski napad izvajata na Maribor. Tako, pa smo s plakati za koncert v petek v Experiment baru. Tako, o koncertu bomo še marsikaj povedali. To bo prvi tak vaš, lahko rečemo kar velik koncert, ne, tukaj pri nas v Mariboru. Ja, prvi samostojni koncert v Mariboru. Prvi samostojni koncert v Mariboru in to ta petek. Tako. Obvezno ob 27.3. Tako. Ta petek ob 9. Ob 9 zvečer. Definitivno koncert, ki ga ne smemo zamuditi. Sicer pa Liquid Gasoline 4 ste, še zelo mladi. Koliko ste stari? Ste vsi isto stari? 18-19. Tako, ja. Okay. Se pravi, če zdaj že nekaj let ustvarjate, ste začeli še zelo mladi, ne? Osnovna šola, ja. V osnovni šoli. Ja. Tam 5. 6. razred. Kako je prišlo tega? Poznali ste se, ste bili kolegi, ste bili sošolci, ste naredili kakšno audicijo, kako ste se dobili? Ja, ne veš kaj, on je imel še prej ene druge bende, Maj Bobnar. Najdlje sva skupaj, jaz in Bor, kitarist. Sva v bistvu že od samega začetka. To nas je prišel en učitelj, takrat rocker po duši na osnovni šoli. Ja. In rekel, kaj če bi pa mi naredili en šolski band, rock band. In tako, ja, super. In pol letak zasedbe so se menjale, tam smo bili pač šolski band, vsi so bili, ne. Pol je prišel Aljaž, basist, in potem zdaj smo 3 leta z Majem, in zdaj pa mislim, da se ne bomo nič več menjali. Zdaj pa na polno, ne? Tako, ja. Leto 2026, zelo pomembno za vas, veliko vsega vas še čaka, ampak že praktično komaj, ko ste začeli, ne, ste že dobili tudi eno lepo priznanje, takrat ste postali kaj najperspektivnejši rock band, ali ne vem, če se najperspektivnejša skupina, ja. Ja. To v bistvu podeljuje letno spletni portal Muzikobala. Okay. In to za te bende tam na našem koncu Slovenije. In nam je dalo en zagon za naprej. Je bilo lepo sploh zato, ker tisto leto se je začelo zapravo te bende in to, nismo bili več samo prvi singel nasploh. No, da malo slišimo, kateri so bili recimo tiste prve pesmi, ki ste posebej, sploh prvi singel je bil kateri? Kič je bil prvi singel. Z Gaborom Radojevičem takrat, potem Neznan, z Efetom, in pol smo se nekako našli zdaj s našim producentom Denisom Horvatom. Ja. Smo našli ta naš sound, te trdi riff, izpevni refreni, in zdaj v studiu Tartini v Piranu snemamo prvi album in jeseni na polno. Top, jeseni, torej pričakujemo lahko vaš prvenec, vaš prvi album. Seveda pa je ta single, ne, ki ga bomo tudi v nadaljevanju poslušali, Kdo naredil ti bo dan, ki je zdaj najbolj aktualen, ta bo že na albumu. Se je že enih 5 komadov ja. Iz albuma je že pač izdanih od singli, ne, tako da neki za pokušino je že zunaj. Dobro, fino. Jaz predlagam, da ga poslušamo zdaj, Kdo naredil ti bo dan, potem še marsikaj povemo o vas, o pesmi in seveda o koncertu, ki se ga ta petek tukaj v Mariboru vsi veselimo. Premierno smo ga sicer na totem radiju Kdo naredil ti bo dan predstavili že v petek, v totem popoldnevu, ampak zdaj je to čisto drugače, ko sta tudi vidva zraven v studiu, zdaj je to tista ta prava premiera. Prava energija. Tako je, Liquid Gasoline in Kdo naredil ti bo dan. Vedno z nami v živo polovica ekipe, polovica zasedbe Juri in pa Maj. Lepo zdrav še enkrat. Veš kaj bi te mogel edino malo opomniti? Prej si rekel, Liquid Gasoline iz Primorske, iz Obale, ne? Ja. Mi se že nekaj časa ukvarjamo s tem, da smo v bistvu iz Istre. Ste z Istre? Za nas slovenska Istra. Tako zvana obala ne pomeni nič. Okay. Obala je tam, kjer se kopno zaključi in more začne. Kjer se greš kopati. Kjerkoli na svetu, Istra je pa samo tle pri nas. Istra je pa Se pravi, iz Istre prihajajo torej Liquid Gasoline, to slovenske Istre, Bor, Aljaž, Juri in pa Maj. Slišali smo torej vaš aktualni singl, ki predstavlja že
tisti sound, ki ga bo imel tudi cel album, ki torej ste rekli, vaš prvi album, ki prihaja jeseni, prvi koncert tukaj v Mariboru, ne nasploh, ampak tukaj v Mariboru, pa bo torej ta petek in morate biti absolutno zraven Eksperiment baru in sicer ta petek 27. marca ob 9. smo rekli, ne? To smo si zapisali, oziroma kot se zdaj reče, smo si dali v telefone, ne? Da nas spomni, da ne pozabimo. Kaj je tisto, kar vama recimo dan naredi? To moram vprašati zdaj, ker je tak fajn istočnica tega naslova, ne? Ali kdo? Dober intervju na totem radiju. Ja, evo. Dobro. Upam, da bo se to rekla danes tudi konec intervjuja. Matej Regen, zakaj se smejiš? Všeč mi je. Ja, ker se pubeca odlično znajdeta, ne? Ja, seveda. Kdo naredil ti bo dan je tako abstraktno vprašanje, ne? To se lahko nanaša na vsak dan posebej. Je tudi odvisno od dneva, kaj ti lahko naredi dan. Absolutno. In danes, ko je ponedeljek, je to komot lahko intervju na totem radiju. Komot, tako, ja, mi smo rekli to, da je ena taka uganka, ne? Ker se niti ne trudimo podati odgovora, ampak lej, vsak si lahko sam pol razlaga in se najde notri. Videl sem vas tudi v videospotu, se pravi, pesem že ima svoj videospot, kjer je dejansko, kjer tudi nastopate, ne, kjer špilate, kjer ste ga posneli tudi na špilu. Še kaj mogoče v videospotu? Beseda dve? Ja, v videospotu v bistvu pol pa smo predstavili ta vidik, vedno probamo z videospoti predstaviti en vidik oziroma eno interpretacijo pol pesmi, ne, vsake, in zdaj smo šli bolj na to ljubezensko, oziroma dosti pol smo imeli odzivov, ja, dosti je popivanja, pa tega, pa v bistvu je toliko kontra bilo prikazano, da v bistvu je dostikrat to potem razlog za razdrtje razmerja in smo to potem hoteli prikazati. Pa si dovoljujemo čim več neke umetniške svobode, ne? Da se ne omejujemo preveč. Ja. In pa recimo, kot si rekel, ne, s koncertom v videu, tako da tam že lahko vidimo malo, kako bo izgledalo v Eksperiment baru v Petru. Odlično. Ja, in tudi nekaj Istre vidimo, ne? Tudi nekaj Istre. Ok, Matej. Ja, ta dva Istrijana sta kar prebrisala, ne? Matej, ti si... Ištrijana. Kaj so ma danes vsega naučila? Wow, ampak še vedno bo Dan naredil intervju na totem radiju, ne? Bo. Okay. No, to je važno. Ja, mogoče, ko smo pri interpretacijah, ker vidim, da se radi s tem igrate, Liquid Gasoline se imenujete in če bi morali svoj band opisati kot gorivo, kaj ste, bolj dizel, neosvinčen, 95-oktanski, morda kurilno olje? V vsakem primeru ta čas zelo aktualno. Ja, če bi bili dizel na zdaj, verjetno ne bi bilo tle. Okay. Ne, jaz bi rekel oziroma vrsta bi bila to zunaj. Ja, 100-oktanski, ki ga nikoli ne zmanjka. To je ta posebna, to je ta poteba sorta, veš. In prijazen do motorja, ne? Tako. Ok, pa mogoče še, da se spet vrnemo k koncertu. Kaj recimo obiskovalci lahko pričakujejo od vašega prvega samostojnega koncerta v Mariboru, v Eksperiment baru in zakaj si ga bodo za večno zapomnili? Ja, lej, koliko sem jaz čutil, le Štajerci ste kar našponani, ne, tako da mi vedno, mi dajemo to našo energičnost in preko teh trdih rifov vedno se radi potem, imamo radi te koncerte, ker se lahko pol s publiko povežemo, te energiji, tako da en energičen rock koncert, tako da se splača biti tam. No. Ponovadi energija je tisto, ki ali naredi koncert, ne, in ne naredi koncert. Tako da... Mi damo dosti na to, ja. Mislim, da vemo, kaj bo komu naredilo dan v petek, ne. Tako. Absolutno. Eksperiment bar v Mariboru ta petek zvečer ob 9. Liquid Gasoline bodo tam in vem, da boste vi tudi. Sicer pa, ko bo spet kakšen nov single, ste spet vabljeni, da vam intervju na totem radiju naredi dan. Z veseljem prijemo. Ok, super. Fajn se meta in vse dobro seveda tudi Boru in Aljažu, ki ju bo danes, ju bodo prsti odlepljanja plakatov po Mariboru boleli. Če ni policija že zaprla. Lahko, da bo v petek samo pol zasedka. Ok, uživajte, fantje, še danes tukaj pri nas v Mariboru in se vidimo spet v petek. Ja, nič, hvala. Hvala lepa, in uspešno, čau.